Če začnemo s tem, pogost slišimo, pogost rečejo otrokom, da fantje nagajajo dekletom, ki so jim všeč. V tem primeru pri Damjenu in Tomasu to ni samo nagajanje, ampak je konkretno nasilje. Kje pa vidita še druge, mogoče pomembnejše razloge za njuno obnašanje, za njun odnos na začetku? Lahko. Jaz, ko sem danes film videla drugič, prvič sem ga videla pred 2 mesecema, nekaj takega, sem opazila v bistvu, da začetna otvoritvena sekvenca ali pa takoj na začetku je, pokaže, da sta oba outsiderja, nihče ju ne izbere takoj v ekipo za igranje košarke, se mi zdi. Tako da se mi zdi, da mogoče tudi iz tukaj izhaja ta njun odnos, ta neka napetost, da sta oba outsiderja, da se ne znajdeta najbolje, da nimata prijateljev, da nista priljubljena, da čutita, da mogoče štrlita malo ven in da to v naši družbi nažalost ni zaželeno, da štrliš malo ven. Tako da jaz mislim, da je tukaj ta začetek vsega tega njunega odnosa. Potem se pa to naprej razvija in jaz vidim v tem filmu, da Damjen je zelo sofisticiran pri tem, ko v bistvu izvaja na nek način psihološko nasilje nad Tomajem. Toma pa potem izbruhne na tej telesni ravni in ga poriva in brca in pretepe. Ne? Čeprav se tudi Damjen zna fizično braniti. In potem se pri tem pri ravnatelju, ko sta, se mi zdi, da se jasno vidi tudi ta razredna razlika, ki obstaja med njima. Ne? Se pravi, Toma je takoj označen strani ravnatelja, ki predstavlja neko avtoriteto, neko oblast. Ja, on ima vse značilnosti osebe, ki je nasilna. Ne? Zakaj le? Ker je temnopolt, ker njegova mama ni zdravnica, ker njegov oče ni vojni pilot, ker se ne uči dobro. Ne, z razliko od Damjena. Tako da mislim, da se tudi tukaj ta razredna razlika zelo dobro vidi. Skoraj vse teme si mi pobrala, Eva. ja, vidi se razredna razlika, ampak jaz bi rekel, da se pač kar najbolj bode v oči pri njuni situaciji na začetku, bode v oči, da imata neka čustva, ki si ju ne znata razjasniti, to je po moje pač ponotranjena homofobija. Oziroma, mislim, homofobija v smislu pač, da čutita nekaj do drugega in jo ravno ta homofobija preprečuje, da bi to izrazila na način, ki ni nasilen in potem bi se to razrešujeta preko nasilja na začetku. No? Tako da jaz bi rekel, da gre tu iskati pač vzrok njenega nasilja in se mi zdi, da doskrat fantje sploh, mladi fantje, čustva, ki čutijo ali pa pač neka občutja razrešijo s pomočjo nasilja, ne pa da bi pač to nekako drugače kanalizirali, no, in to je pri njima zelo tipično, no. Kako pa se, zakaj se vam da tako različno soočata s tem, kar doživita? Ker pač obema se dogajajo, recimo temu, težke stvari, to je zdaj čisto odvisno, kako kdo doživlja to, kako doživlja tisto, ampak na eni točki sta toga, sta nastrojena drug proti drugmu, sta polna sovraštva in potem če posplošimo, se dogajajo še več slabih stvari, se zgodi konc koncu en zelo pomemben trenutek, Damjenu umre oče. Takrat pa Toma spet pride do Damjena in se objameta in se spet razvije. A se vam zdi, da oni dva rata postanjata trdna zaradi tega, ali sama od sebe, zato ker sta mogla, zato ker sta hotla, zato ker je bil čas? Mislim, mislim, da se ona dva različno soočata s temi situacijami, ker izhajata iz različnih položajev. Toma, posvojen temnopolt otrok v delavsko družino, kmečko družino nekje v Pirineji. Hvala. V hribi. In na drugi strani Damjen, otrok starše srednjega razreda, živi v mestu, za razliko Tomaja, ki živi nekje na podeželju. Mislim, že to so faktori, ki zelo vplivajo na tako, kako se sooča z življenju stvarmi, ker pač vse to vpliva na te in tudi potem nadaljnje v življenju se pač preko teh situacij, preko teh umeščenosti v družbo, ki si jih pač tekom življenja, dokler si živel še doma, pač
nekako ponotranil. In v bistvu pač zaradi tega ona dva različno reagirata na, na različne situacije. In to se tudi vidi, da recimo Damien bolj uglajen, bolj sofisticiran v tem, kako se sooča s to situacijo in tudi kako provocira Tomaja. Ja, definitivno, to je pomembno. Ne. Potem smo si pa tudi ljudje različni, ne. Nekaj vpliva seveda okolica na tebe, nekaj pa tudi sabo prineseš na ta svet, hočeš, nočeš. Ne. Na nekih točkah smo born this way, tako da, mogla sem to reči. Hvala. tako da je tudi mogoče tudi razlika v karakterih na nekih načinih, ne. Zakaj na stvari različno reagirate, ampak seveda pa ja, še vedno pa se mi zdi, da trdim, da pač to sranje ju zbliža in začneta sebe videti in drug drugega kot človeka, ki potrebuje ta oporo drug drugega. Ne? In se potem ta stvar tako zelo lepo razvije naprej do konca. Situacija pri Damjenu in Tomaju, mogoče, če bi ona dva imela tako priložnost, če bi ona dva imela tak trenutek, bi bilo drugače, ampak ni v nihče ni zares vprašal, kako se počuta. Čist mogoče, čist na kratko, ampak nihče si ni sploh želel nekega daljšega odgovora. Ne, se mi zdi, da sploh v šoli, če se navežem na tvojo zgodbo, ki si je pravkar povedal. Tam so zelo tako sošolci, niti ne vem, kako ne pogovarjajo, nekako sta outsiderja, večinoma jih vidimo pri, tam rešujejo te, jaz, ti si rekel, da je bil enostavna izračun, meni tisto ni bilo enostavno. Sam, da sem videla x na kvadrat, mi mrak padlo na oči. Kvadratna enačba. Ja, v redu. Potem nekaj merijo, ne. Se pravi, oni se zelo veliko učijo nekih dejstev, pa vadijo španščino, pa berejo neke tekste, pa tako naprej, ne. Ne učijo se pa nič, kako ustvarjati neke trdne odnose, kako se pogovarjati, kako nuditi podporo nekomu, ki se sooča z nekim izzivom, z neko težavo, ki ima vprašanja. Oni se pač učijo tako, kot se mi smo se vedno učili v šoli. In tudi jaz nisem videla, mogoče to ni prikazano, a ne? Ampak definitivno jaz nisem videla nobenih takih nekih odnosov med sošolkami in sošolci, ne? Ki sem jih tudi recimo jaz imela, s pa z ene parimi sošolkami. Ne? To smo bile tako, neločljivo je bilo. In še zdaj, ko se srečamo, pa se vidimo včasih po leta vmes, pa ostanemo tam, kjer smo bile brez problema nobenih nerodnosti in tako naprej. Tukaj pa se mi zdi vse tako, vsak je posamezno, tam jih sicer ločijo, ko se stepeta na dvorišču prvič, potem drugič jih loči samo učitelj telovadbe, vsi ostali, ne vem, kaj so delali zraven, ko so se ona dva tepla, ne, nič, ne. Jaz vem, da ko je pri nas ravnatelj na gimnaziji nekoga kaznoval zaradi nečesa, ma mi smo pisali peticije, če se s temu nismo strinjali. Ne? Pa nisem jaz tako delač nazaj hodila v gimnazijo. Čeprav se ne spomnim dobro, kako mi je bilo pri 17-ih, ampak vseeno. Tako da tukaj pa nač, vsak je malo po svoje in je težko potem razviti nek odnos in stvari povedati. Ne? Tako da, ja, osamljena sta. Nima takej. Jaz bi še dodal to, da se v tem filmu lepo vidi, da šolski sistem postaja poligon za nadaljno kariero, ker to se še posebej vidi, kako se Tomaju non-stop očita, pač, da ne bo uspel, da pač ni dovolj sposoben, da ni dovolj pameten, da bi se naj opustito ob, da bo nekega dne veterinar. No? Mislim, tudi pač, ja. Šola nekako postaja pač, okolje, kjer se pač ne uči nekih medčloveških odnos oziroma pač neke kvalitete življenja in sodelovanja z ljudmi. No? V bistvu gre samo za to, da moraš biti neka intelektualna mašina, ki bo čim bolj uspešna in si bo tako zagotovila potem nadaljno pač finančno varnost. Ja. In ko pride do nasilja, izključiš tistega, ki ustreza profilu nasilneža, ne? Izključiš ga, med tem, ko mi govorimo, da je človekova pravica pravica do šolanja. In potem me začne utripati v glavi. Ne? Ne moreš ti nekaj, kar je že nasilno, potem še z institucionalizirano represijo tega popraviti. Ne bo šlo. Ne bo šlo, ker to se bo samo še potenciralo potem. Ne? In zdaj kritiziram šolski sistem, kako je grozen in vse ne vem kako in kaj. Ampak dejansko je tako. Mi več, ne samo šolski sistem. Se mi zdi, da ljudje smo pozabili, da mi smo v prvi vrsti ljudje s čustvi, ki radi gradimo odnose. Smo družbena bitja, ne Martin? Tako je. Tako. Družbena bitja in mi rabimo odnose. Ampak tega nam ne pokažejo prav veliko. Ne? Pa kdo bi se mogel ustaviti? Kdo bi mogel tukaj reči, da je treba zdaj razčistiti
več kot samo to, kar smo površinsko govorili. Čigava, mogoče odgovornost celo je to v tem primeru. Vsak izmed starši imajo vsi svoje težave, so zaposleni na svoj način, ampak on dva pa sta pol prepuščena samem v sebi in pol to izraža tako, kar izraža. Ampak kdo je tukaj tist, ki bi lahko to naredil? Kdo je tukaj tist, ki bi lahko več vprašanj postavil, ki bi lahko stvari razjasnil, ki bi lahko pokazal druge načine? Ja, jaz mislim, ja, starši so tisti, ki morajo otrokom zagotoviti neko varno okolje, pa neko oporo. In če oni ne zmorejo, pač gledam to, da je šola vzgojno izobraževalno osnovi, potem tudi šola mora nekako nuditi njima dvema neko oporo. Če ne, že vsaj ravnatelj, pa ne vem, vsi vemo, da imamo na šola obilo pedagogov, pedagogin, psihologin, ampak nažalost se te osebe ukvarjajo samo s tem, kako bomo mi čim bolj uspešno pravili maturne, pa kako bomo v bistvu pač mi čim bolj uspešno prišli skozi življenje, kar se mi zdi zelo, zelo velik problem. Tako da bi jaz rekel, da bi bili tukaj neki psihologi, psihoterapeuti, pa mogoče to zveni nekomu, pa se nista ona dva, ne vem, da imate neke hude psihične težave. Ne, ne gre za to. Gre za to, da pač nekaterih procesov, ki se nam dogajajo, enostavno sami ne zmoremo razrešiti in jih ne znamo handlati. In se mi zdi, da bi bilo fajn, če bi pač tukaj imeli na razpolago nekoga, ki je za to usposobljen. In kot pač doskrat rečem, mislim, da bi vsakdo moral tekom svojega življenja imeti omogočeno enoletno brezplačne psihoterapije. To ne pomeni pač, da je stavo nekaj hudo narobe ali pa pač, da si nor. Ne, ampak enostavno se ti dogajajo stvari in se jemaš v neke zanke, za katere pač ne veš, kako jih razrešiti. Bi bilo fajn, da v tem primeru imaš nekoga, ki ti zna pri tem pomagati in te pač popeljati naprej. Ampak če se pa nekdo hoče na nekoga obrniti, specifično tukaj, danes mogoče, če je doma se ne da, ne vem, zaradi takih in drugačnih razlogov, se ne moreš pogovarjati v šoli, ne prideš, trkaš na vrata, vsi te preč odslovijo na zelo vljuden način. Kam? Ja, jaz mislim, da že projekcija takega filma pa pogovor po filmu lahko komu da neko osnovno informacijo, da je tej osebi mogoče potem lažje vsaj za trenutek. Že to je v redu zelo. Se mi zdi, da je sploh v redu to, da če to dela neka organizacija, ki ni specifično namenjena nuditi podpore in ozaveščati o LGBT, to se mi zdi fantastično. Drugače pa veliko teh organizacij, recimo jaz prihajam in Martin tudi kot prostovoljci iz Legebitre, potem je tudi društvo Dih, potem imamo Škuc, ima sekcijo LL, se pravi lezbično sekcijo, sekcijo Magnus, se pravi gejovsko sekcijo, potem imam tukaj transakcijo, to je prva nevladna organizacija, ki prav deluje na področju nudenja podpore transspolnim osebam, tudi mladim transspolnim osebam. Zdaj bom koga pozabila. Apareo, društvo Apareo je tukaj. Potem je Out in Slovenija, to je športno društvo, ki v bistvu organizira športne aktivnosti za geje, lezbike, biseksualne in transspolne osebe. Najbrž sem res še koga pozabila in če je kdo od njih tukaj, nisem namenoma, ampak zdaj v tem trenutku se ne spomnim. Potem v Mariboru imajo tudi skupino točno Linksium. Na Obali so bili poskusi LGBT Obala, pa mislim, da forum še vedno obstaja in se še vedno občasno srečujejo. Tako da so možnosti. Ne? Potem mestna občina Ljubljana podeljuje certifikat LGBT prijazno, kar pomeni, da organizacija, institucija, šola, vrtec, ki ima ta certifikat, saj tam veš, da ne bodo vsi čukasto gledali, ko boš tja prišel in se bo slučajno izkazalo, da si gej, lezbika, biseksualna ali pa transspolna oseba. Ne? Tako da so možnosti, ampak je pa treba biti kar asertiven. No? Zelo težko je, da boš naletel na koga, pa te bo nudil podporo, kar tako, ne, iz golega naključja. Mislim, da je tudi fino, da se zavedamo, da ko gledamo nek film, beremo knjigo, ko nam nekdo govori svojo izkušnjo, vedno je treba vedeti, da gre tukaj za zelo partikularen pogled. Ne. To se ne potem aplicira na vse, ne velja za vse, vsak ima neko svojo pot in kakršnakoli ta pot je že, je ok. Ne.
je čist ok. In ta film se mi zdi je super za pogovor, ampak ja, njuna zgodba je njuna zgodba, imata neke specifike, lahko jih seveda malo posplošujemo, ne pa prav preveč, no, ker potem zgubijo vso to edinstvenost. No. Čeprav sem zadnji slišala, da edinstvenosti ni, ker smo vsi med sabo povezani, ampak ok. bom uporabila to besedo. Ampak mene kljub vsemu zanima, če ima kdo od vas mnenje o tem filmu, kaj ste vi od tega filma odnesli, kako vi vidite... Naj spregovori se daj ali zavedno malce. Ne, pa jaz bi še dodal to, da ne se bat lastnih misli. Pač mislim, da je zelo fajn, da ljudje mislimo, predvsem pa, da mislimo kritično. Hvala. Hvala za to misel in hvala vama, da ste prišla danes in se pridružila temu dogodku, temu pogovoru. Hvala tudi vam, ker ste ostali na pogovoru, ker ste prišli na film. Hvala. Se vidimo, ne?